Pozdravljeni v oddaji Popolna preobrazba, v kateri tokrat gostimo Andrejo Gumzej-Memič, ki je mamica čudovite najstnice Eme. Andreja je začutila, da je vzor matere za hčerko zelo pomemben, zlasti v občutljivem obdobju odraščanja. Zato se je prijavila na naš razpis in se prepustila naši ustvarjalni ekipi strokovnjakov iz sveta kozmetike in lepote, Barbari Koritnik Škofic, Sandri Pečnik in Borutu Kustru. Spletno TV smo Andrejo najprej odpeljali v lepotni salon Holos na nego kože na obrazu in vratu ter urejanje obrvi in trepalnic. Andreja, tvoja koža ima nekaj kapilar, nekaj pigmentacij, bi potrebovala tudi hidratacijo, vlago v tvoji koži. Začele bova s čiščenjem obraza, potem bomo pripravili encimski piling za mikrodermoabrazijo. Mikrodermoabrazija je neagresivni način luščenja povrhnjice. Finimi kristali odstranjujemo odmrle kožne celice in pospešimo tvorbo novih celic, kolagena in elastina ter obnovo kože. Med drugim je učinkovit pri odpravljanju aken, brazgotin, širokih por, gub, stri. Postopek je povsem neboleč in primeren za vsakogar. Zdaj bomo očistili globinsko kožo, malo ogrcev in potem se bomo pripravili na fotopomlajevanje z IPL tehnologijo. Pri fotopomlajevanju s tehnologijo IPL oziroma laserjem svetlobni spekter vpliva na fibroblaste v koži in močno spodbuja tvorbo kolagena in elastina. V tem postopku se priporoča vlažilna maska. S fotopomlajevanjem bomo poskušali odstraniti pigmentacijo s kože in tudi kapilare. Zdaj bomo pa dali masko Instant Lifting Booster, to je vlaga, ki bo prodrla globje v kožo, ko bomo dali gor masko, ki ima kolagensko blazinice in pa glino. Povzroči v bistvu toploto, globje prodrejo potem te vlažne stvari v kožo. Najprej bom izenačila ten kože, da malo prekrijem rdečico. Očnjake ima malo bolj izrazite, tako da to bom tudi poskušala čim bolj naravno skriti. Andreja ima rjave oči, ki so zelo hvaležne za celo linijo toplih odtenkov. Izogibamo se kakšnim modri in pa hladnim tonom. Udarila bom pač tudi obrvi malo bolj.
Malo bova poskušala zožati nos. Zdaj, glede na ustnice, bi rekla, da bi bilo fajn mogoče malo zgornji del poudariti, da naredijo malo bolj, ko bi rekla, polne ustnice. In pa predvsem se bom potrudila ustvariti čim bolj svež videz. Zakaj to počnem? Ne, zelo mi je fajn spoznavati nove ljudi, sprobati kaj novega. Tudi učim se počasi malo kretanja, hvala, vse v redu, tako malo. V bistvu mi je na splošno zelo zanimivo se z nekom sporazumevati, ki ploh ne sliši. Kako bi se zdaj z tega lotil? A naj grem kar ven salona? Ne, valjda moram biti tle, se sporazumeti, no, normalno, sam kako, ne? Če ne znam nič kretan, točno se. Ampak dober, lej. To bomo že zrihtali, ne? Ker sem začela sodelovati z gluhimi, sem tako opazila, da mi bo to poseben izziv, zato ker so zelo sramežljivi in mi je v veselje pač pomagati, da bodo bolj samozavestni, ker vsak obraz ima nekaj lepega. Zdaj, vedno, ko imam nov obraz pred sabo, poskušam čim bolj to osebo seznaniti s tem, kako se najbolj primerno naličiti, da skrije kakšne nepravilnosti, da lahko svetujem, pač kako z manjšimi triki lahko sami pripomorejo k temu, da ne vem, si lahko optično pomanjšajo mogoče nos, zožajo obraz, pri kakšnih, ki imajo visoko čelo, mogoče malo znižajo, ker opažam, kakšne mlade punce si, ne vem, svetlijo konice nosu in s tem v bistvu samo še bolj poudarijo dolžino nosu ali pa širino. Izžrebali smo nagrajenki, ki sta pravilno odgovorili na vprašanje iz naše prejšnje oddaje. To sta Marjana Kastelec in Ana Milič. Kozmetični salon Holos d.o.o. dvema srečnima dobitnicama tudi v tej oddaji podarja vrhunsko nego obraza, če boste pravilno odgovorile na naslednje vprašanje. Ali s postopkom mikrodermoabrazije pospešimo tvorbo novih celic, kolagena in elastina? Odgovor pošljite do 11. maja na e-naslov spletna.tv.afna.zveza.gns.si s pripisom Popolna preobrazba, nagradno vprašanje. Do takrat torej lep pozdrav!